Kakšna novica, kakšen dan, Goran Dragić se vrača v slovensko reprezentanco in čakanja je konec. Mislim, boljše se ni moglo izteč. Goran Dragić se je odločil, da bo vnovič igral za slovensko košarkarsko reprezentanco in evo, imamo novo moč za Eurobasket, še pred tem za kvalifikacije za svetovno prvenstvo. Kdo je nov favorit? Mislim, ok, počakajmo malo, ampak z vsem dolžnim spoštovanjem do ostalih reprezentanc, mi smo branilci evropskega naslova in kot takšnega nas morejo smatrati tudi nasprotniki. Zdaj, z Goranom Dragićem, MVP-om prvenstva, gremo napadati nazaj novo evropsko zlato. Mislim, kaj smo si lahko ljubitelji košarke zaželeli? To je to. V glavnem pred nadaljujem, če ste tukaj novi, če želite podobne analize, highlights in vse ostalo okoli slovenske košarke, Goran Dragića, Luke Dončića in tako naprej, spodaj se lahko naročite, vabljeni. Torej, bom probal malo manj ploskat, ker sem slišal, da se malo bolj slabše sliši. Kakorkoli, Goran se je odločil, čakanje je konec, ne vem, mesec ali dva je ta zgodba visela v zraku, zdaj je tega konec, Goran je potrdil, da se vrača v reprezentanco, se pravi številka 3. Kapetan Edo Murić je rekel, da z veseljem se reši reprezentančnega traku, se pravi tele odgovornosti, da tako rečem, časti kakorkoli. Goran Dragić bo zelo verjetno znova kapetan izbrane vrste. In mislim, že v prejšnjih podcastih sem govoril o tem, da je letošnji Eurobasket nabit z talentom, z praktično najboljšimi igralci tega sveta, z izjemo Američanov. Kaj bi govoril? Zdaj Goran Dragić, to bom povedal v tem videu še stotič. Goran Dragić, Luka Dončić, Antetokounmpo, Jokić, ma da ne govorim naprej, to bo eden izmed najboljših, če ne najboljši Eurobasket v zadnjih letih. Kar se tiče talenta in nasploh vrhunskih zasedb in hudičevo težko bo braniti tale naslov. Že tako ali tako je jasno, da je vedno težje braniti kot napadati in tale petletno obdobje, kar smo evropski prvaki, se končuje, ni pa nujno, da nas bo tole vrglo z prestola. Z Goranom Dragićem so sanje ponovno na dosegu roke. Ne? To si upam trditi, že proti Hrvaški smo videli, kakšen je to naboj, kako drugi pristopijo k srečanju, kako je vsa ta energija ponese reprezentanco. Še nek korak več, da, proti Švedski je sledila nekoliko slabša predstava, ampak pustimo zdaj to. To je strašno. Luka Dončić, Goran Dragić, Vlatko Čančar, Edo Murić, Zoran Dragić, Mike Tobi, Nikolić in ostali, kdorkoli se bo že uvrstil na tale končni reprezentačni seznam, ja, Aleksandar Sikuliča čakajo sladke skrbi. Ampak pravkar je dobil še eno boljšo, ker se je dodatno mesto na organizatorju igre tako zelo oddaljilo za nekatere in tako zelo približalo našim sanjam. Goran Dragić, novopečen član Chicago Bullsov. Mislim, zdaj ko tako razmišljam, ko je začel podpisovati pogodbo v Chicago, oziroma ko je začel pogovore z agentom, s komerkoli, grem stavi, da je moral imeti v zadju že to zgodbo, da je morda celo dobil podpis pri Chicago s tem, da je vedel, da se strinjajo z njegovim igranjem v reprezentančnem dresu. Dejansko 5 let suše, zdaj pa tale tekma s Hrvaško in pa potem Šveti. Ma se je že po tekmi Švedsko rekel, da še sam ne ve točno, da mu je tole manjkalo. Vemo, da je njegovo privatno življenje zdaj v tem trenutku postavljeno nekoliko na glavo in verjamem, da je tudi to botrovalo njegovi odločitvi. Nekoliko več časa bo imel za sebe, najverjetneje tudi malo pogrešal družbo fantov. Na zadnje se je zdaj le na počitnicah združil s praktično celotnim štabom strokovnim.
košarkarske zveze, tudi z Luko Dončićem naj bi nekaj privat treniral. In, igralci so ga tako ali tako prepričevali cele dneve, pa se ni mogel reči ne. Ne, tako da, mislim, se okoli njega verjetno točno vejo, kako je bilo, mogoče so oni vedeli že kaj prej, ampak se fair je in edino pravilno je, da je Goran povedal, da je nazaj, in ste videli kako. Na Instagramu je uporabil znane besede enega in edinega Michaela Jordana, I'm back. Mislim, nekako to celo so upada, ne? Chicago Bullsi, Goran Dragić danes, Michael Jordan v preteklosti, I'm back. Takrat so bili faksi, ne? Ampak dobro, zdaj so druga socialna omrežja. Tako da, to je to. A vi tudi čutite to navdušenje, ko je Goran oznanil tole novico? Spodaj se lahko v komentarjih razpišete, kaj vam recimo pomeni vrnitev Gorana. Boste zdaj prišli na kakšno tekmo že pred evropskim prvenstvom? Vemo, še doma imamo kvalifikacijsko tekmo za svetovno prvenstvo. Greste mogoče zaradi tega zdaj lažje na samo prizorišče evropskega prvenstva? Mogoče vas je Goran zdajle privabil v to. O takšnih zadevah se lahko spodaj razpišete, lahko se pogovorimo še malo o tem. Tega sem se želel dotakniti, ko je Goran že tolikokrat povedal, da sej želja je vedno obstajala. Problem je bil z njegovim telesom, pripravljenostjo. Nikoli verjetno mu nihče ni morel karkoli reči, da ne živi športno. Vemo, nekoč je bil v slačilnici in na parketu skupaj s Stevom Nashom. Že takrat je Goran dejal, da tako v neki anekdoti sta šla skupaj na kosilo. Kako lahko ješ samo piščanca in pust riž? Recimo, ne privoščiš si nobene omake. In takrat je Steve Nash dejal, ko boš začel podaljševati kariero, oziroma ko boš začel gledati na svoja leta, boš naenkrat ugotovil, da nisi več med najmlajšimi, da mogoče malo težje slediš ritmu in načinu igre, ki ga pač goji Liga NBA, in boš začel vedno bolj paziti, kaj daješ v svoje telo. In glede na to, da je zdaj Goran pri svojih 36-37 letih, je točno na tej točki, ki že mora resno razmišljati, kako spraviti svoje telo v pravo košarkarsko formo in predvsem slediti mlajšim in pa hitrim fantom. Ampak hej, že na tekmi proti Hrvaški se je dobro videlo, da je Goran Koseški zmajše kako zelo hiter in da še vedno lahko k sreči, ne samo, da jih lahko sledi tempu neprimerno mlajšim igralcem. Celo boljši je lahko, celo hitrejši, in če ni to nek znak, nek indikator odlične telesne pripravljenosti Gorana, kar seveda vso znanje in ves odnos do tega, do dela, prenaša na mlajše. Vemo, da so v tem trenutku še vedno mlajši košarkarji zraven priključeni reprezentanci, po zadnjih informacijah se jih bo žal nekaj poslovilo že po jutrišnji tekmi s Črnogoro, ampak lejte, vsaj nekaj bodo odnesli, kakšen trening ali dva bodo oddelali z Goranom, ker, ja, Goran je že oddelal trening s slovensko reprezentanco. In to so neprecenljive izkušnje, ki jih Goran seveda daje svojo pojavo, svojo igro, razmišljanjem in prenosom znanja do ostalih. Vemo, da bo zdajle zelo razbremenil Luko Dončić na organizatorskem mestu. Težko je pričakovati, da bo igral toliko, kot je igral za časa Eurobasketa. Ampak vsaka minuta z Goranom šteje. Z večjimi ljudmi sem se tudi pogovarjal, tudi če Goran ne nastopi na evropskem. Zdaj je ta skrb odveč. Ampak tudi če ne bi, kako je že močna energija, kako je že tale zavest močnejša, če je Goran samo zraven, samo na klopi ali vsaj v bližini. To je že druga dimenzija. Težko je to opisati, ampak dejansko je. Bi znali sami fante to verjetno še boljše povedati, ampak to je dejstvo. Se verjetno se spomnite evropskega prvenstva, mislim, da 2009, ko je Matjaž Modiš bil v zasedbi Jureta Zdovca takrat. Prišli smo celo do polfinala, žal se ni steklo naprej po naših željah. Ampak Matjaž Smodiš je takrat bil zraven, celo nekaj zelo malega trenutkov preživel na igrišču, ampak takrat mu težave s hrbtom česa resnega niso
dovolile, se pravi, ni uspel na drugačen način pomagati reprezentanci, ampak mislim, da so vsi v eno pritrjevali, da je Smodiš takrat z svojo persono takrat odigral tudi svoj del, da smo do tistega trenutka dosegli največji uspeh slovenske košarke. No, toliko za zdaj, mislim, da se res lahko veselimo naslednjih dni, naslednjih tekem. Verjamem, da bo tudi že Goran v Turčiji na pripravljenem turnirju zraven, kaj šele vse naprej. Gregor, sem bil z vami, z Greg Skorta, kot sem že povedal na začetku, če ste tukaj prvi, če ste tukaj novi, spodaj se lahko za podobne analize naročite, da boste takoj obveščeni o novih zadevah, highlightsih in tako naprej. Lepo bodite, upam, da najdete kje zavetje v tej vročini, osvežite se kjerkoli, če ste na morju, uživajte, če ste kje drugje, kjer je vam lepše, kjer je vam najljubše, tudi tam vam želim vse dobro. Do naslednjič, lepo vas pozdravljam, Gregor sem bil z vami od Greg Skorta. Hvala, Gogi!